spoštovani gosti in profesorji, dragi dijaki. Dobrodošli na Vrtiljaku, ker bomo tokrat tkali niti s preteklostjo. Današnji večer smo namreč namenili ljudskemu izročilu, ki predstavlja pomemben del naše kulturne dediščine. Nocoj bosta med nami zadonela ljudska pesem in ples. Slovenci smo peli svoje ljudske pesmi davno prej, pred je prvi slovenski pesnik zapisal svoje misli in čustva. Razmah ljudskega slovstva se namreč sega že v 11. stoletje. Naša ljudska pesem ni utihnila niti ob nastanku umetne poezije, ker je ta ni mogla nadomestiti. V ljudski pesmi je namreč melodija njena nepogrešljiva sestavina. Skrb za ohranjanje kulturne dediščine se začne pri najmlajših. Tega se zavedajo tudi naši današnji gosti, otroci z vrtca Tončke Čečeve, saj vez preteklostjo skrbno negujejo in ohranjajo. Najprej se nam bodo predstavili s petem in plesom, nato pa se jim bodo v pesmi En medvedek, dva medvedka pridružili tudi dijaki predšolske vzgoje. Ki imam take šole, da se jih naučim.
Tudi prvi J razred se nam predstavil z otroško ljudsko in sicer s pesmijo Petelinček je na goro šel. Vsakšen od nas, dejči cejt, pesti globoke sledi. Spomini na cejt, da smo še deca bili, se prebedijo tudi ob prliški himni, dele sanja smali bija, gnes izvedbi prvega H.
dežela, ko žari v jesenskih barvah, morda celo lepša kot pomladnem zelenju in poletnem soncu. Ljubezen do domačega kraja in zemlje diha iz stoterih naših pesmi, ki so včasih mile in žalostne, a tudi razigrane in vedre. V domoljubni pesmi pa svoje mesto najde tudi slovenska žena. Slovenka je v zgodovini našega naroda lik pogumne žene, ki je znala skrbeti za polno hišo otrok, ob tem pa je opravila še raznovrstna dela. Prav je, da v bližajočem prazniku eno izmed današnjih pesmi posvetimo tudi vam, draga dekleta in žene. Z venčkom domoljubnih ljudskih pesmi se nam bo predstavila Laura Presečnik iz 1. H. Je bila namenjena tudi izpovedi najglobljih čustev. Ne samo do rodne zemlje, temveč tudi ljubezni med fantom in dekletom. Fantje so se pritihotapili pod okno k dekletu in s pesmijo poskušali pritegniti njeno pozornost. Hudomušno belokranjsko podoknico nam bo zapel 3. H razred. Bo kaj že fantov dovolj velika za vsa dekleta? Tudi koroška ljudska pesem, nocoj v izvedbi za 7 predšolskih 8, je hudomušna, saj govori o navihanosti fantov, ko spoznajo dekle. Hej, punči, hej, pa bi me kaj imela? Srečna sem to, kar si srečno želela. Te prid, sem me zadela. Skupaj letela. Hej, mocer, pa jaz bi te že imela sam. Mogoče bi se pa raje s čim boljšim, dražjim in večjim zadela. Al me boš kaj rada imela, ko bom nosil suknjo belo, sabljico pripasano, puškico nabasano. Ko smo že pri velikem, moja soba je res bolj mala, pa vseeno bi se lahko namečkala. Lej, v
Odločitev je tvoja, če ti pa ni, se pa tako drugo dobi. Glej, ne misli, da si edini, ker še obstajajo dosti bolj fini. Takšni s hišico veliko in denarnico nabito. Kaj žica res ni velika, sem pa fantič, kot se šika, čez en mesec ali pa dva, se boš ti za mano jokala. Jaz se že ne bom jokala, raši si bom druska žala, tak za dost blaga, hišico pa štuka dva. Samo fini te zanima, kaj v srcu nosi, te ne briga. Našla si boš drugačnega, prav tako razvajenega. Če nič ne čuti, sploh ni važen. Sam da račun na banki ni prazen. Vse se jih vse posodobi. Mene si itak vsak želi. Kaj se boš tako nosila, kakor bi na svetu sama bila, saj še ktera se dobi, ki je lepša kot sva ti. Saj drga je dosto glasov, brala si od tazga dnivo pasov, pa naj bude stara mlad, da je les za dost bogat. Ljudska pesem je tesno povezana z obredi oziroma s prazniki. Mnoge izmed teh so povezane tudi z začetkom pomladi. Začetek pomladi naznanja tudi jurjevanje. Podoba spet zelene narave je povezana s 23. aprilom, ko so prvič gnali živino na pašo in šli jurija voditi. Nejc, pa morda veš, kdo je sploh zeleni jurij? Niti ne. Jurij je bil eden izmed pastirjev. Bil je obložen z vejicami in opašen strto tako, da ni ničesar videl. Druga je vodil, tretji izmed pastirjev pa je nosil košarico, v katero so darovali jajca. V zameno pa so jim pastirji podarili vejico, da je hiši prinašala srečo. Misliš, da bo tudi drugi razred vešal kakšno brezovo vejico? Morda mi prinese srečo v šoli. Sicer ne vem, če bi ti kaj vejica pomagala, vendar pa morda nam uspe tisto, kar ni uspelo kurentom. Končno priklicati pomlad. Tudi naslednja pesem je povezana z obredjem, saj dan, posvečen vsem pokojnim, obeležujemo že od 7. stoletja naprej. Pesem v izvedbi Lene Stepišnik in Florjana Ajdnika govori o slovesu ljubljenega. Prisluhnimo jim.
žalostna. Kaj mi je, nič mi ni, srce me boli. Vlekla bom črn band, saj to je bil moj fant, saj to je bil moj fant, zdaj mrtev leži. Na grob njegov bom vandrala, na grob njegov bom sama šla, tam budem sanjala vse, kar sva si bila. Fantič na vojsk leži, fantič, oj, stani mi. Kak čem jaz stati, kme krogla teži. Ljudske pesmi si brez plesa skoraj ne moremo predstavljati. Ples jih je spremljal v vseh letnih časih, bil je del obredov, po različnih kmečkih opravilih je pomenil tudi obliko zabave. Na našem ozemlju so poleg valčka in polke še danes znani rezijanski ples, štajeriš, ples metlo, sotiš. Za tradicijo ljudskih plesov pri nas skrbi več kot 200 folklornih skupin. Veliko skupino ohranjenih plesov sestavljajo tudi plesi, pri katerih plesalci ploskajo in potrkavajo ob tla, poskakujejo in se priklanjajo. Poznamo jih pod različnimi imeni: špic polka, krajc polka, kosmatača, ražpla. Ana, pa ti veš, kaj je ražpla? No, nisem povsem prepričana. No, ti bom pokazal. Ta-tara-tara, ta-tara-tara. Sicer pa to bolje obvladajo moje sošolke.
temveč tudi igranje na inštrument. Naše izročilo je zlasti povezano s harmoniko, zato je prav, da venček ljudskih tudi danes zadoni na diatonični harmoniki.
Slovenska ljudska pesem pa je navdih tudi za sodobne slovenske izvajalce. Tudi belokranjska pesem Pastirče mlado je doživela veliko različnih interpretacij. Tokrat pa bomo slišali v izvedbi 4. J. Svoj nastop bodo popestrili tudi Zorfovi glasbili, ki jih je razvil skladatelj Karel Volk. Sposodil si jih od različnih kultur na svetu in jih priredil za otroke. Osrednjo skupino teh glasbil predstavljajo Tokala. Pa prisluhnimo, kako zvenijo, ko na njih zaigrajo naši maturanti. Dajmo punce, 1, 2, 3, 4, 5. Ne zgodi se tako pogosto, da naši profesorji združijo moči za nastop pred širšo publiko. Zato smo lahko še posebej veseli, da bo ravno danes tako. Nocoj so na odru zazvenile ljudske pesmi iz različnih pokrajin, od Prlekije, Bele krajine do Gorenjske. Za konec pa bomo prisluhnili tudi ljudski pesmi iz slovenske Istre. Dajte, dajte, Boga ime, no profesori, kako že gre? Dali bomo, naši novinci, kar gre.
kulturne dediščine slovenskega naroda in hkrati sestavni del njegove današnje kulture, ker pomeni njene korenine. Narod je kakor drevo, če mu porežeš veje, bo spet ozelenelo in še živelo, če pa mu izpodrežeš korenine, usahne. Drevo, ki je zakorenjeno globoko v zemlji, zdrži tudi v hudih naravnih ujmah. Enako bo narod obstal, če se ne bo odtujil v zemlji, na kateri se je pred davnimi stoletji naselil. Odtujiti se zemlji pomeni zavreči kulturno dediščino in svoj jezik. Skratka vse to, po čemer se Slovenci razlikujemo od drugih in po čemer smo razpoznavni. Naj bo današnje druženje vir za nove poganke na našem drevesu kulture. Drage gospe, spoštovani gospodje, upamo, da smo vam pričarali prijeten večer in se z domačo pesmijo dotaknili vaših src. Hvala, da ste tudi letos skupaj z nami in našimi gosti vstopili na Vrtiljak. Upam, da se vidimo tudi prihodnje leto. Prijeten večer še naprej. Nasvidenje.